videti hiter, temveč tudi je hiter. Gre za nekaj čisto novega iz Oplove serije majhnih športnih avtomobilov. In spet se imenuje tako kot pred skoraj 40 leti. Opel GT. Tekmuje v enem najbolj vznemirljivih razredov, kjer so v ospredju čustva, šele potem uporabnost. In s tem tudi Opel kaže strast znamke do dinamičnih avtomobilov, ki vzbujajo pozornost povsod, kjer se pojavijo in pustijo vtis še dolgo po tistem, ko že izginejo. Bo zopet postal legenda? Za pospešek od 0 do 100 km na uro potrebuje manj kot 6 sekund. Končne hitrosti si pa niti poskusiti ne upam, ker bi pojedla vse lase. A vseeno, lahko gre kar 230 km na uro in to z odprto streho. Prepiha je v tem avtu vedno veliko, ker vetrna zaščita ni najboljša. Ampak saj v tem je ravno smisel, ne? Čeprav izgleda kot go-kart, se mi zdi neverjetno udoben. In ni težko najti vzporednic, saj jih zaradi agresivnega izgleda večina išče kar v njegovem večjem in starejšem bratu Dodgeu Viper. Velika 18-palčna platišča še poudarijo nizko silhueto. Na sršeni luči pa skromirano letvico med njima prav srepo zreta na cesto in počasne avtomobile pred vami. GT je dolg le dobre 4 metre in sedeža sta pomaknjena tako nazaj, da skoraj izgleda, kot da sedite na zadnjih kolesih. Dve oglati izpušni cevi in aerodinamične izbokline za glavama potnikov spominjajo na dizajn iz zgodovine klasičnih roadsterjev. Avto je čist po mojih merah. Ogromno naslonjalo za roko in kratka prestavna ročica. Škoda, da ima le 5 prestav, ker je delo z njo čisti užitek. Gibi so precej trdi in včasih se zatika vzvratno, a mi dovoljuje hitra pretikanja. Zato ob dobrem občutku na volanu ter vrhunski legi na cesti ni težko razmišljati o užitkih med vožnjo. Če ga le ne bi izdelovali v Ameriki. Tale imitacija usnja izgleda precej ceneno. Je pa zato sredinska konzola zelo lepa. Tako kot biser slovenske naravne lepote, Bohinjsko jezero, kjer se čas skoraj vedno ustavi. Še malo sprostitve pred naslednjo nalogo. Za ostale imam pa presenečenje. Le še na hitro se ustavim pri strokovnjakih za gume, da bo naloga bolj zanimiva. Puncem bom malo težila delo. Take gume bom dala gor, da ne bojo mogle nič narest. Moja. In Goodyear Ultra Grip se zdi za zimske razmere kar dobra izbira. Presenečenje imam za vas. Kaj pa? Gume boste kurle. Maja, da te vidim. Oh.
Barbi, naslednja si. Joj. Tretje gre rado, Rebeka. Joj, kako so nesposobna. Ne morem verjeti. Mislim, da naše punce rabijo pomoč. Bom nekoga poklicala. O, čau, kak si, kurjač gum? Jo, Monika, imaš kakšen problem? Ja, v bistvu ga imam. Lej, kar stop dol do Ursule, pa se bo ta zmenila. Okej. Okay. Punce, rabite kakšen pomoč? En velik problem imamo. Nobena ne zna tako spela, da bi se kadil. No, ker smo ravno na dirkališču, lahko to brez problema preizkusimo. Izklopite elektronko, plin do konca, spustite sklopko, pa zamižite, če ne bo kaj v redu. Koliko zabave si lahko privoščiš z zadnjim pogonom. Seveda ne na običajnih cestah, pa še za gume bi verjetno vsak mesec zapravili celo plačo. V povprečju naj bi porabil 9 litrov, vendar ne pri moji vožnji. Pospeški so odlični in vsake toliko pač morate pritisniti na plin, da preverite, če je moč motorja še vedno tako velika. Gre namreč za najmočnejši Oplov serijski motor vseh časov, glede na litrsko prostornino, ki znaša 132 konjev. Skupaj torej 264. Iz tega sedeža pa na ovinku ne morem pasti ven, ker me tako lepo objame. Znotraj je GT bistveno manj razburljiv kot zunaj, kar pa ne pomeni, da ni privlačen. Če smo pri športnih avtomobilih vajeni številnih merilnikov, se tu skrivajo le v enem digitalnem prikazovalniku in tudi plastika bi bila lahko glede na ostale materiale malce kvalitetnejša. ESP se da izklopiti in to v dveh stopnjah, odvisno od vašega razpoloženja. Če želite, da vam elektronika pri odnašanju zadka še vedno pomaga, pritisnete na gumb enkrat. Če ste tekmovalno nastrojeni, pa dvakrat. Takrat morate biti še posebno previdni, saj se zaradi velike turbine motor dokaj pozno razživi, kar pomeni, da najprej bolj slabo vleče, nato pa skoraj podivja in zadnji kolesi se hitro zavrtita v prazno. Seveda pa se takšen Opel prav lepo pelje tudi počasi in ob tako lepi okolici ter neoviranem pogledu na njo čas lahko zelo hitro mineva. O, kako je mraz. Streho moram dati gor. Še nekaj ročnega dela in GT je pripravljen tudi na zimske temperature.